Lijep pozdrav Dacing, da ok, zna se Strike. In danes sem se odločil, da bom naredil novo serijo Minecrafta, in sicer mislim, da je že serija 3, če se ne motim, če sem se zmotil, bo naslov tako ali tako prav. In sicer zakaj sem se odločil, zato ker un svet mi je že malo beden postal, pa tudi nisem ga igral tako veliko, zdaj pač nov svet in bojo, tudi bom probal takrat, ko me odsaj čas kaj posnet. Po bonus čas bom dal on, čite bom dal za slučajno on, če bo slučajno kaj res nujno treba, survival to tako ali tako. Pol world name bo pa, kako ostanem svet za snemanje, ne vem, zakaj sem se dal z veliko. Od starega sveta imate download pod predzadnjo epizodo, downloadate in ja, to je to, ok, pa kar začnimo. No, zdaj da se nudi svet. Upam, da bo kakšen dober kakšen dober spawn point. Okej. Okay. Ja, v bistvu je kar dober, ja. In se upam, da nisem sam. Okej, okay, ne, se to imamo. Ja, okej. Okay. V bistvu je to zelo dober spawn point. Ja, pa resource pack sem pozabil. Resource pack je tole, R2BL3 and voice sounds, pač vsi Minecraft glasovi so za človeškimi glasovi zamenjani, lahko tudi poslušate to. Ja, in pa če v ta svet bom pač delal tudi mod revive, tj. Če imate kakšen, za kakršen koli mod, kakšno željo, pa napišite v komentar, bom probal narediti, ne na čas, pač, in ja, pa kar začnimo zdaj s tem. Tukaj vidimo lep spawn point, lepo, evo, to mi je najbolj, evo, to slišite človeške glasove, ne. V hišo bi imel nekje tako novih prevelika hiša, kjer se je videlo v prejšnjem delu, pač ne rabim jih ne vem kakšne hiše jaz, ker pa je to, ne vem, nimam sploh kaj noč za delati, lahko eno tako malo hišo. Ok, tukaj je crafting bench, table, si naredim pickaxe. Okej, slej damo sem. Okej, evo, malo hitro sem 3D naredim, 3 skopljam. Okej, lihto damo se pickaxe. Sem, evo. Okej, idem pa malo dreves nabirat. Najbrž sem v naslednjem delu timber mod dal, zaradi tega, ker dreves se mi ne da pobdelat. Ja, tudi se je v pari drevesa hitro podelala. Epizoda pa je tako, kako ponavadi dolga, ene 15 minut, 20, ko se mi bo dal, ker tudi zdaj je šola in nimam lih ne vem koliko časa za snemat. Ak sem, kakor se bo dal, se bom potrudil pač. Okej, okay, to je podrž, zdaj tale les. Moram še tole podrediti. O, že les, cool. Evo, lahko slište. Kakšno je to zdaj, po kakšni glasovi se zove. Če pač trčimo po pesku, pesku v kamnu. Že peti tale. Ok, pet sem jih dobil, če se, ja, pet jih je. Ok, zdaj jabolko sem dobil, mislim, dobil šest jabolk že, a ja, sem jih dobil še za onoga. Ok. Zdaj, mogoče še čim več dreves teh podrediti. Ja, da si, ampak najprej bom naredil, ne, naredil skop v tale ogle. Pa si pečico naredil, ampak ne z ogle, ampak iz kamna, pol kak ga zdaj naberem. Okej, to moj bo dober. Okej, ne, tam je taki močvirje, ne džungla, močvirje, ja. To mi je dobro, če pač lepo se spavnam na enem takem travniku, kjer najbolj smotan je, pa če se spavnam v džungli ali pa snegu, to pa nimaš pač
Znači, v džungli ni prostora za graditi, razen če greš na kakšen drevo, v snegu pa boš pač, ne vem, ti tako čuden mi je sploh nasploh, no. Pač, vse. No, bolje takole, kar sem ljubil zdaj, tako da jaz sem kar srečen s tem spawn pointom, da upam, da se še kakšen village najdu, pa tudi no, če ga ne, sen, pa še par ovc moramo biti za volno. Okej, imam eno. Ni, kaj meni se zdi, da je volno spavnala. Mislim, dropala, no. Kaj, no, tukaj ni nič. Meča nimam, okej. Jaz se si ga lahko naredil, vidite, da imam še crafting bench. Okej, to sem zdaj najdu. Dokaj bliž spawn pointa je sicer tukaj gor. Tale plaž dajem lepo še, ne, v bistvu bom popustil, ker je dosti lepa. Sicer zato, ker je na tem lepo ščava. Džungla pa še pač lepa trava pa močvirje. Pač v bistvu skoraj na sredini vsega sem. Tako da ne treba preveč hoditi, pa lahko še tirnice spelo do vsega pa vse. Tudi nameravam narediti enkrat, ampak ne še enkrat. Če se kar dosti epizod. Idem pa nabirat les in ko ga nekaj naberam, se bom nazaj. Ok, zdaj mi je ratalo nabrati en stack lesa, pač wooda, prav wooda zdaj bom dal v wooden planks, ker zdaj se že noč dela, tako da včas bom mogel še posteljo narediti. Ampak, zdaj, to bo kar to. In, ja, bom včas zaključil s tole epizodo in uživajte do naslednjič. Če niste naročeni, se naročite, lajkajte, komentirajte, delite z drugimi in pa ja.